Ljudje in ljudine, poslušate 139. epizodo, peto in zadnjo epizodo meseca Krvosesov podcasta Obod, podcasta, v katerem za vas gledamo, spremljamo, beremo, preizkušamo in poslušamo serije, filme, risanke, špile in knjige vseh žanrov, od F do Z. Obod ogledamo kar bred, ostanemo kar danes. Smo, tako kot skoraj vedno, Mito Gegić, Servus, Igor Harp, Bujakaša. in Aljoša Haglamov, tokrat z gostjo, ki smo jo dolgo lovili in prepričevali, da naj vendarle pride tudi pred mikrofon in da naj neha pametovati v zadju. Z nami je namreč slikarka, ilustratorka in še kaj, in sploh nadse fajn Tina Dobrajc. Živijo, Tina? Živijo. No, prvič v podcastu si že kdaj gostovala, sem ne šel v našem, ne? Če sem si prav zapomnil. V bistvu si jih tako zaenkrat zelo spretno izogibam. Podcast ninja. No. Ok, bomo videli, kako ti bo šlo. Definitivno mi smo zelo veseli, da si z nami. Današnja epizoda je namreč peta, kot sem že omenil, in zadnja epizoda meseca Krvosesov, meseca posvečenega knjigam, serijam in filmov o vampirjih. Začeli smo z Drakulo, nadaljevali z vampirskimi komedijami, potem z Nosferatujem, preskočili k trilogiji Blade, zaključujemo pa torej s filmom in nekaj bomo povedali najbrž tudi o seriji Intervju z vampirjem. Če filma slučajno še niste pogledali, potem za vas velja pošteno opozorilo, da bomo o njem govorili brez zadržkov, torej z vsemi kvarniki, zato na tej točki raje prostovoljno nehajte poslušati. Poglejte ga in se vrnite k poslušanju epizode, ko boste to misijo uspešno pravili. Če pa ste film že pogledali ali pa ga niti ne nameravate gledati in vas bolj zanima naš pogovor, pa se udobno namestite, pokličite k sebi vašo domačo žival. Ja, pridi, no, pridi. In njama, maestro. njama. Zdaj graj eno dekadentno. Njam. Ja, no, jaz je bil vampir, vedno delo njama. Njama? Ja, to je bilo moj move, tisto. Njama. Okay. Zresnimo se, to je resen film. Se meni zdi, da je tle neki vroče v tem kinu. Ja. Ne, vroče je, ker govorimo o toliko vročem filmu. Igor ima prav, govorimo največ o filmu. Če smem, ne? Že takoj na začetku? Na začetku, ja. Jaz bi samo rekel, da tale mesec vampirjev izvaja kar dve korekturi kolegicam na Filmflow, ki so se odločili, da je 92. boljši film od Drakule Driblerja pod košem in da so komedije Jima Carreya bile bolj cool kot Intervju z vampirjem. In pač vse si strinjamo z njihovim izborom, analize so krasne, super epizode podcasta, priporočamo poslušanje. Absolutno, ampak dajmo še reči kaj o vampirjih. No. Jaz mislim, da so to nam prepustile za nalaž. Ja. Skratka, danes delamo Interview with the Vampire, The Vampire Chronicles, je imel tudi podnaslov iz leta 94, po slovensko je samo Intervju z vampirjem. Gre za žanr, skratka vampirščino, grozljivo zgodovinsko dramo, gotski film, romantično dramo, marsikaj žanrskega bi se še dalo. Ja, tako, rokokojevska romantika. Rokokojevska romantika. Rokokomantika. Ne gre. Rokohitrska romantika. Mogoče je. Ustvarjalci, skratka, kdo je režiral film? Neil Patrick Jordan. Model ima Oscarja za scenarij za The Crying Game iz 92. Ima pa tudi Zlatega leva za Michaela Collinsa iz leta 96, Srebrnega leva za The Butcher Boy iz 97. Je pa tudi ustvarjalec serije Borgici, kar ni na ključe, če malo primerjam z Intervjujem z vampirjem. Igor, ti še boš nekaj povedal? Ja, posnel je kasneje še en vampirski film Byzantium, ki je tudi skrajno estetski in lep in manj od Gemma Arterton pa Saoirse Ronan, tako da tudi to priporočamo. Je pa zelo drugačen od Intervjuja. Ja, skrajno estetski. Interview with the Vampire je seveda tudi naslov knjige, po katerem je nastal tale film. Napisala pa je Riževa Anica oziroma Anne Rice.
Leta 1976. Gospa je nedavno preminula, no, malo Ja, ojoj. spoštovanja. Ja, to je najmanj basmanti legenda. Kratka, knjigo, ki jo mogoče najdete tudi v zbirki, ki jo dostkrat omenimo, v zbirki, je se imenovala Film ali kino, ali eno od tega. Ja. Skratka, v tisti filmski zbirki z naslovom, mislim z naslovnico, ki je plakat iz filma. Mogoče še se jo da dobiti kje po antikvariatih. Ja, ne vložkem, ki sem ga iskal. Imaš pa po Ali pa knjižnicah. v knjižnicah. Pa na Bovhi imaš par izvodov. No, na Bovhi pa po knjižnicah. Ja, mislim, jaz govorim za one, ki hočejo to imeti doma, knjižnice. No, lahko tudi sposodiš, pa ne vrneš, ampak niste tega slišali od mene. Če gremo mogoče na hitro, samo preden predam Igorju besedo, da bo obnovil film še skozi igralce. Jaz mislim, da o Tomu Cruisu nimamo kaj dosti za povedati. Mislim, veste, kdo je Tom Cruise, ki igra Lestata. Jaz bi samo na tej točki rekel, da je Anne Rice, ko je pisala roman, imela v mislih Rutgerja Hauerja kot Lestata. Potem je bil dolgo v igri John Travolta, ampak se je nekaj vleklo, studio je vlekel projekt in je bil postal vmes prestar. Potem se je pojavil še Johnny Depp kot ena izmed opcij in na koncu Anne Rice je predlagala Toma Hanksa po Filadelfiji. In ko je Tom Cruise dobil vlogo, ni bila navdušena nad tem in ni hotela sodelovati pri promociji za film. Potem pa je film pogledala in mu je napisala dolgo opravičilo, ker je pač jo tako zelo presunil, bomo rekli temu. Tudi o Bradu Pittu mislim, da ni treba zgubljati besed. On je Louis, tako da tudi njega ni treba posebej izpostavljati. Zato gremo dalje. Enako Antonija Banderasa ne bomo niti skušali. Zoro je prva stvar, ki očitno Igorju pade na pamet. Assassins. Puss in Boots. Puss in Boots, ja. A to za v kino pride, ne? Ja, okay. In pa seveda to je prva vloga, velika vloga Kirsten Dunst, ki igra malo Klaudijo. Tukaj je bila stara Kirsten menda 12 let, če sem si prav zapomnil. 12 let. Pač o tem več naprej. Omenili bomo potem še Stevena Rio, ki je Santiago. Igral je v V for Vendetta, Michael Collinsu, ki smo ga slišali, da je isti režiser, pa Breakfast on Pluto, Zajtrk na Pluto. In pa jaz bom seveda omenil, moramo omeniti tudi Kristjana Slaterja kot Daniela Molloya, tega novinarja, ki intervjuva, oziroma ne vem, če je ravno novinar, ampak človek, ki se bavi z intervjuvalec. Ja, reče, da je novinar za radio dela. Ja, reče, točno je, za radio dela. Bo zdaj igral v Willowu, ki štarta ta teden. Drugače pa zdaj imel dosti takih vlog, straight to DVD. Ne, imel je odlično zadevo, ki se reče Mr. Robot. Ja, absolutno. Ampak to je koliko let nazaj? To je trajalo full let. Ja, ampak vseeno. Ne vem, 2 leti nazaj se je končalo. 4 sezone stari. Ja, odlična serija, pa on je bil ključen. No, ne disati zdaj. Pardon, nisem ga hotel disati, sem rekel, da ga pogrešam, nisem gledal Mr. Robota. In pa seveda, mimogrede, on je dobil vlogo, ker je River Phoenix, bi moral igrati, pa je umrl vmes. In pa Tandy Newton, ki ga Yvette, jo pa seveda najbolj poznamo iz Westworlda, ki so ga nedolgo tega umaknili sporedov, ali če se še temu tako reče, skratka, nehali delati. To so igralci. Igor je srknil požirek, ker se bo zdaj lotil velike obnove, te velike štorije. Prosim, Igor. Ja, torej zgodba se začne konc 18. stoletja, oziroma začne se konc 20. stoletja, ko novinar dela naslovni intervju z vampirjem in potem mu ta pove svojo štorijo, ki se začne konc 18. stoletja, ker je on pač služni lastnik, ampak o tem se ne... Je cool sužnji lastnik, sužnji ga imajo radi. Sužnji ga imajo radi, zelo zgleda, skrbi jih za njega, ko postane pol vampir. In hoče, ker sta mu žena umrla med porodom in pol razmišlja o samomoru in pijančevanju in tak dalje. Kot vsak pošten moški. Ja, vsak pošten sužnji lastnik. Na kar ga potem ta Lestat zgrabi in počasi spremeni vampirja, ker je njegova, ne vem,
otožnost ga nagovorila, njegova samodestruktivnost, njegova srčnost, kakorkoli. On postane vampir, potem ubije tole Sandive Newton, ki je služabnica, in potem sužnji se spuntajo, jim reče, da so svobodni, kar, koliko vemo, iz resnične zgodovine veljalo en kurec. Vseeno so jih pol vse zaprli v druge plantaže ali pobili. Ampak to ni film. Film je o tem, kako ona dva gresta potem v New Orleans in živita zelo boemsko in se Louis najprej upira temu, da bi človeško življenje vzel, in je ena zelo lušna scena s tistimi pudli in baronico, in potem zgodba gre naprej, gresta potem, potujeta po svetu, oziroma ne potujeta po svetu, še oni mu naredita vampirko malo, in potem gre Louis z njo potovati po svetu, in potem sta v Parizu, kjer srečata starejše vampirje, in v glavnem potem mine teh 200 let do konca 20. stoletja, vmes ubijajo malo vampirko, potem pa se zaključi zgodba s tem, da tale novinarjev lik reče: zdaj boš pa vendar mene naredil vampirja, kaj ne? Oni pa reče: ne, sploh nisi razumel, kaj sem ti hotel povedati, ful je grozno biti vampir. In potem oni gre ven in ga Tom Cruise napade lestat, in potem, medtem ko ga Tom Cruise grizne in tisto avto zmanevrira, se predvaja Sympathy for the Devil, zelo tak namiguje na to, da je lestat The Devil. Ne? In zdaj, če ste brali potem knjige naprej, razočarano govorite, da ni, ne? Da on je samo The Vampire lestat, Devil se potem kasneje šele v 5. knjigi pojavi, ali 4. Ja, 5. Ok. Ja. Skratka, gre za film, ki nekako govori o iskanju smisla, življenja, seveda večnega življenja v tem primeru, ampak predvsem življenja, tega, a je smiselno živeti, kaj rabiš v življenju, da živiš neko vampirja ali pa človeka vredno življenje, in seveda misterij nekega izvora, kdo smo, odkot prihajamo in tako naprej. Tako bi jaz... Glede na to se sliši kot neko slabi Instagram post. Ampak glede na to, da sem prebral jaz celo trilogijo, ki moram reči, da ful priporočam knjige, zdaj prva je v slovenščini, ostale so pač v angleščini, samo na voljo. To je tako malo podobno Game of Thrones, not padeš, ker je zelo intens, samo še ful bolj gay. Oziroma homosexual overtones, to je vseeno v 80-ih nastalo. In vprašanje izvora se potem izkaže, da gre v stari Egipt in je en demon, ki v bistvu obsede ene ženske, ki so čarovnice, in potem je ta Akasha, ena zlobna kraljica, ki postane prva vampirka in zakoplja one, in potem se tiste maščujejo, in v 80-ih ali v 90-ih 1990-ih ima Lestat rock band, ker pol Lestat postane rock zvezdnik, obvesli. In potem se vse te sile zbudijo in potem zmagajo dobri vampirji. Dobri rock and roll. Ja, tak nekak. To je izvor. Stari Egipt. Ja. Zanimivo, skratka, tega seveda v filmu ne vemo in ne vidimo. Mogoče je seveda prvi krog, kako nam je bil všeč film, zdaj smo ga vsi menda pogledali še enkrat po dolgem. Jaz sem ga gledal po zelo, zelo dolgem času, moram priznati, da nisem, spomnil sem se veliko, ta film sem po moje večkrat gledal, ampak priznam, da pa tako celotno sem pa zdaj po dolgih letih dobil en tako zanimiv vtis in me zanima, kakšen vtis ste dobili vi. In seveda začnemo najprej za gostjo. Tina, kako se je tebi dopadel film? Ti si ga domnevam, da tudi že kdaj prej gledala, gotovo te spodbudil k slikanju ravno ta film, imamo to na ključje, da smo te ravno zdaj povabili in zdaj boš povedala, kako ti je bil pa po novem všeč. Ja, no, mislim po novem, težko govorim po novem, ker se mi zdi, da ne vem, nekako ta film se tako tam na 2 leti sigurno nekako pojav v nekem... Redno gledaš ta film. Ja, imam ene par teh guilty pleasures, ki jih pač kar gledam. No. Tako zanimiv, ker je v bistvu,
A je bil Jurski park tudi 94. 93. Ja. 93, ja. No, te dva se mi tako izmenjujeta, jih bi lahko kratko uredno gledala. No. Film mi je super. Zdi se mi, da ni povsem v tem cajtu nobenega nekega draža ni izgubil. Kad se ga spomnim, ki ga je imel, ko smo ga prvič gledali, kljub temu, da je pač velika razlika, ko ga gledaš kot, ne vem, mogoče 12-leten mulc ali pa zdaj. Pač mogoče ene stvari valjda drugače vidiš. Vem, da recimo prvič, ko sem ga videla, mi zelo res ni bilo v ospredju ta njuna romantika. Foljo kot otrok nisem tako dojemala, pač zdaj se mi je, kot da sta res dva pač ful dobra frenda. Ja, pač ful dobra, kot Cimra. Ja. V bistvu Cimra, ki pač tako bajdovej posvoji ta hčerko. Ampak pač, ja, tako mi je bilo pač čist, ne vem, nobene neke ful velike teže ali pa karkoli mi to ni devalo. No? Pač seveda pol mogoče to romantično plat tega, to tragiromantično plat mal drugače spremljaš. No? Pa seveda vsa ta vprašanja o te veliki tragiki biti nesmrten. Super, hvala Tina. Mi to domnevam, da tudi ti potem pogledaš ta film na vsake kvatre. Ja, na vsake kvatre, ja. Ja, sem redno soudeležen v teh seansah. Ja, na zadnje smo ga pogledali, zdaj mislim na začetku novembra, ko smo pričeli z mesecem Krvosesov. Ja, meni je v bistvu taka večna romanca, ne, kot neka izpoved ljubezni, ki se vleče preko eonov. In je v bistvu lep prikaz te ljubezni. No? Kljub temu, da imata ona dva zelo nasilno, antagonistično razmerje, da se ne sporazumeta v vsemu, ne? Da v bistvu skušata tudi njun v velikih bunny rabbits, tlele, na rekovajih, v bistvu reševati njun zakon z posvojitvijo, ne? Ugrabitvijo, ja, ne vem, vse zato pa veliki narekovaj. Ja. Ampak je ta tragičnost, mi je všeč ta tragičnost, ki ni enoplastna, da ni zgolj zdaj ta vampirska nesmrtnost privlečena na plano kot nekaj, ja, vi ste smrtni, mi smo nesmrtni in pač to je to, ta črno-bela slika, ampak je tudi toliko te nekega romantičnega zanosa ali pa svetobolja, pa enuija, hkrati pa ljubezen do bližnjega, pa ljubezen do hčerke, pa ljubezen do svojega časa, v katerem živi, spara skorak za časom, v katerem si postavljen in tako naprej. Ta je taka zelo lepa seksi mišunga, ki so tukaj uprizorili. No. Tako da v bistvu ta film, ravno zaradi tega se mi zdi, da zelo dobro preživi zob časa. Wink, wink. Ampak mislim, da prej sem zunaj rekel zelo dobro, ker tudi zdaj po novem prišla ven serija Intervju z vampirjem. Nekaj malega smo pogledali tega, ne, in se mi zdi, da Intervju z vampirjem film je narejen za Gen X, za grunge era. Nekako ta odtujenost. Tako naprej se mi zdi, da je zelo prisotna v tem filmu. Medtem ko serija, ne, je pa čist Gen Z, je pa taka že malo bolj ekstravagantna. No, ali pa... Okay. Bolj hardcore, vsekakor. Ja, pa tudi ne rabi se pretvarjati več, da sta Cimra. Ne? Ja, tudi v bistvu Louis ima v filmu nastavljeno to neko tragično predzgodbo. Žena, ki mu je umrla v porodu, ki se nekako nakazuje, da v bistvu on je bil nekoč heteroseksualen ali pa vsaj, da je imel ta videz tega. Medtem ko v knjigah tega ni. Ne? Pa tudi tle v seriji ni tega. No, ampak v knjigah vseeno na tega, tudi v knjigah je tak, da sta ona dva Cimra, ne? Ja. Basically, je samo namignjeno, ampak to je v 80-ih izšlo, ne? 76. Ja, 76. Da mi je, kolikor sem jaz prav vseeno namigal, kakorkoli že rečemo več, ne? Pa ona je to čist zavestno jih dala, ni zdaj tu nekaj spod zavesti delovala. In kljub temu, da je ona dost hardcore rimokatoličanka, je rekla, da pač, če cerkev to meni, da ni kul, ne, vseeno. Ja, v bistvu tukaj on v seriji
v bistvu on preboleva smrt brata, ne žene. Ja. To, kar je tako je v knjigah. Ja, tako. Tako da v bistvu so pač sem zamenjali neko to traumatično izkušnjo preteklosti. V bistvu nisem zamenjali, šli v originalu. Ja, mogoče bi tudi on bolj brat. Ne, tukaj bi te malo popravil, če smem, ali pa vse dodal, kot ker ravno včeraj smo s Tino pogledali neko kratko zadevco na YouTubu, ki si je v bistvu eno vzel cajt, pa malo šel po prapočelih te knjige, pa ki je Ayn Rand črpala, pa kaj je sama izpovedala v intervjujih in tako naprej. V bistvu ona ni zavestno metala noter teh namigov. In ko so je v bistvu v San Francisco, kjer je ona živela, ne, potem ta gejovska skupnost, s katero se je v bistvu dosti združila, no, je bila fajn skupnost, rekla tudi, ne vidiš ti tega, come on, ne, pa ona potem, ni bilo to tam zato, ker sem pač namenoma naredila, ampak popolnoma podpiram, je totalno cool, da to vidite in to je to. Totalno cool. Kar se pa tiče tega hardcore krščanka, oziroma kristjanka, je pa to šele 2.8 ali 2.3 neko presvetljenje imela, ki ga potem tudi 2.11 zelo hitro vrgla ven. Ne, se mi je napisala še knjige o Jezusu, pa to, ampak ona je imela pač en kup težav z depresijo, pa vsem tem in je nihala med tem, ali je zdaj verna, ali to pomaga, ali pomagajo antidepresivi, ali pomaga pisanje, ampak ni bila zdaj born again tako George Bush, ampak bila je pa vedno nekako verna. Aha, ok. Ja, v bistvu je najbolj, mislim, v vso to pijančevanje pa depresijo jo je v bistvu smrt hčerke, ki je bilo ime Klodija. Ime je bilo drugače, njun vzdevk za njo. Vzdevk, ja, tako, vzdevk. Je bil Klodija. Ja, in potem je to vključilo not, ja. V bistvu, koliko sem razumel iz tistega včeraj prispevka, kratkega, je v bistvu za Ano bil to zelo oseben projekt, za katerega se Lepca je trudila, da ga spravi skozi, pa tudi sama ekranizacija, ki se je tle skozi cela 80. opotekala, da bi bila realizirana, so bili kar problemi, seveda zaradi teh gejovskih podtonov, ki so jih vsi videli, ne, pa s prstom na ne kazali. Ona je celo vmes napisala en drug draft, kjer je Louis ženska, oziroma ženska, ki se pretvarja, da je moški, zato da bi lahko potem nekako to obračala in tisto skušala prodati kot ekranizacijo. Pa mislim, da potem, ko so se že pogovarjali o realizaciji tega, je Cher, tako je bilo rečeno, no? Da je bila Cher tista, ki je bila že potem zelo blizu, da bi odigrala to vlogo, pa je rekla, ne, čakaj malo, meni pa knjiga zakon, prosim, ne počni tega, pa spreminjaj tega, pusti tako, kot je. Tako da, hvala Cher, ne? Mon Cheri. No, ampak to je za odvod, sem povedal, kaj mi je cool. Mislim, film je cool. Igor, si ti hotel še o coolu filma kaj povedati? Meni je ta film totalno cool, zato ker sem ga prvič videl v zelo cool okoliščinah. In sicer jaz sem nekaj časa v srednji šoli bil v ZDA in sem bil tudi v Nashvillu in en dan sred tedna nisem imel kaj za početi. Ne vem, zakaj ni bilo šole ali kakorkoli. In sem šel v Nashville v mesto in so imeli matinejsko projekcijo tega filma, ki glih vam prišel tisti teden. Ampak je bilo tako, ne vem, da sem šel gledati ob 11 ali bilo ob 1, nekaj taja v glavnem. In je bilo tako nas 5 v kinu in 17 sem bil star in je tako, glih sem lahko šel not, basically. In je bil res hud film, ne? To me je totalno presenetil takrat. In mi je ful ostal od takrat spominov, sem ga še pol dostkrat gledal. In res mislim, to, kar ste že vsi rekli, super se stara. No. Ni, da stvari zmanjkajo. Vidiš ful elementov, ki rečeš, ja, to je pa čist 90s, ampak ni zdaj moteče, niso not stvari zato, ker so bile takrat cool, pa bi zdaj bile lame. Ampak so stvari univerzalne. Univerzalno cool. Ja. Alright. Nesmrtno cool. Ja. No, moram pa še to edino reči, kar sem že prej namignil glede tega slaveryja. To je tudi zelo 90s zadeva. Takrat se ful ni tako gledalo na to, ne? In to me je v seriji presenetilo, da so se pa temu čisti izognili, da se dogaja zadeva enostavno, mislim, se so ga naredili temno pol tega, ne? In se dogaja zadeva v 20. stoletju, začetku 20. stoletja se začne.
in pač enostavno ni suženstva, ampak je pa on podvržen rasizmu. Ja, Jim Crow je v spredju, tako da so drug aspekt tega vzeli. Ja. Zato, ker Anne Rice pač v duhu tistega časa, pa pol tudi film, ta je pač, on je bil dober služni lastnik, ni bil David Carradine iz Severnjuk in to je to. Bil bolj Patrick Swayze. No, super. Tudi jaz moram reči, jaz sem pa ga včeraj pogledal, da se ni veliko postaral, da je pač še vedno zelo mladosten film in zelo zanimiv. In tudi všeč mi je vsa ta štorija in všeč mi je v resnici ti zelo filozofski problemi, kako so vnešeni filmi, niso recimo kaj dost popreproščeni. Meni je to res všeč, ker nimaš zdaj nekih ni nekega pretvarjanja. Ne? Brad Pitt pač od začetka je jasno, da ni zadovoljen. Že prej ni bil kot človek zadovoljen. Meni je itak vedno misterij, zakaj Tom Cruise njega zbrati, rekel, gled, kako on trpi. Kaj, če mu naredim tako, da bo trpil celo večnost? To res lahko naredi sam Tom Cruise. No? Predvsem pa moram reči, da tisto, kar me navduši še vedno danes, je igra. Da je pač nekaj izjemnih igralcev, ki se je res izkazalo svojo igro. Dobro, Kirsten Dunst itak, ne, tukaj vsi govorimo o tem, da je pač punčka pri 12 pač odigra prepričljivo vampirko in tudi tako z leti, ki postaja, ne vem, mentalno bolj zrela, ne stara se pa niti malo, to še pač imaš prav tak en grozljiv občutek in tudi to se spet kaže, kako Tom Cruise kot vampir res ni premislil v lifeu, ne? Pač ona ne odrašča, ne? Ženska je, odrasla ženska v telesu otroka, ne? To je absolutno grozljiva način, kako živeti večnost, ne? In mi je pa nekaj takih, tako zelo 90 stvari zelo všeč, ne? Kako ona se ustriže, pa je lasje tako v par sekundah zrastejo nazaj, ker je pač vedno ista, pač to tako. Ta vampiri deluje tudi malo magic, no? Ni logika povsem jasna tega in pa predvsem za razliko od vampirjev, ki smo jih do zdaj delali, je neki razlik. Ne? Ok, sonce jih ubije, polički ne bojijo se križev in pa, čakaj še, pa ubiješ jih lahko v bistvu na iste načine kot ljudi, I guess, no? Gledaj to, da jih on pol skoso razkosa, pa jih niti ne odseka vsem glava, enega samo na pol, recimo. Kaj še je ogen, dela, česen. Tudi ogen, očitno, ja. Česen ne dela. Ne, česen se norca dela, da to pač ne deluje, ne. Pa nekateri imajo pač take različne moči imajo, ne. Nekateri imajo tudi telepatijo, očitno, ne. So sposobni telepatije, pa malo, edino, kar imajo pač malo so proti gravitaciji. Dvignejo se vsake toliko zrak. Ampak prav dobiš občutek, da kadar si dvignejo, da ni to nekaj, kar bi se zavestno odločili, ampak kadar jih higher state of ecstasy ponese, no? Ja, to je vprašanje. Mislim, ne vem, kak je v knjigi. Ne, sej, pač čisto vizualno. Tam pol, ko so v Parizu, dost bolj je to superhero letenje, ne? Mislim, da tu v seriji, TV seriji, ne, reče kako že clouding, ker lestat nekje nima non-stop nekaj prekriva, ne, so ta Klaudijo lujo večen bif, kjer beden učitelj si ti dejansko, ne, za najo kot nesmrtna, ne, in ti si najo naredil, fuck off. Skratka, v TV seriji pa lestat zlagoma, zelo počasi kaže svoje moči in jo v bistvu preseneča, še posebej v tistih bolj ekstremnih trenutkih, ampak se posluži to zgolj zato, ker je pač malo arrogantno, malo ta aristokratski, rokokojevski kreten. Ja. In tam ima tisto moč ne kot Superman, ampak samo da malo, ne vem, zalebdi do oblakov in tam ne bom zdaj spoilal, ampak. Ja, on v bistvu tam reče, da ni tako, ko pač, ne vem, recimo Superman leti, ampak da v bistvu njega odzigne v tal neka intenca, ki mora biti dovolj močna, če sem jaz tako razumela. In v bistvu on to smatra kot ta njihov dark gift. Da je pač za vsega drugačen in pač on ima to poleg, dobro, čeprav tam se tudi s to telepatijo malo zakomplicira, ker je zdaj vprašanje, ti ne moreš imeti telepatije do tvojega stvarnika. Se pravi, one dva se ne morata. To pomeni v bistvu lestat ne more brati misli ne Louisu, ne Klaudiji. In v bistvu je tako zelo zanimiv prikazan, ko imata v bistvu one dva med tem, ki igrata šah monologe,
pa Lestat, on blage nima, kva se one dva pogovarjata, v bistvu kujeta pač zaroto proti njemu. Tako da to mi je bilo zelo všeč, no, kako so... v bistvu malo več govorijo o tem Dark Giftu, ker v filmu se mi zdi, da je zgolj na začetku, ko ga v bistvu on mu reče, za vsakega je drugačen. To je bolj ali manj to. In to je bolj ali manj to. Včeraj, ko sem spet gledal, sem prav primerjal, ne? V seriji tale Lestat spremeni Louisa na koncu prve epizode. In to je pač, ne vem, 1 ura skoraj. V filmu je to v 9 minuti. Tako da pač resno kompresiraš vse, kar se zgodi. Ne? In v bistvu ne gre drugače. Definitivno je kar nekaj tega zanimivega, zelo hitro poteka film v začetku, se meni zdi, no. Mislim, da pač tudi to, kako pač Christian Slater oziroma ta novinar pač je takoj kupi pač to, da je on vampir in on že začne pripovedati zgodbo, niso tle poskušali zdaj neki ne vem kaj, nekega celega dialoga in tako. Vse, kar Brad Pitt naredi, je, da zelo hitro ugasne ali prižge luč, ali kaj že. In je pač pred njimi, vampir si. Lahko sem zelo hiter človek. Tako da to je, tale mračni dar se mi pa zdi zelo zanimiva reč, ker je po drugi strani tudi tako, lahko ga razumeš zelo večplastno, ne. Malo so vsi tudi kot, to pa je že Mito malo omenil, pa Igor, ti si omenil boemsko, ne, da živijo boemsko. Vsi so tako zelo francoski in zelo tako eksistencialisti. No? Taj tak feeling imam jaz. Tudi polka pride v Pariz, pa se reče, dobro, tam je še španski odvod, latino odvod eksistencializma, ali kakorkoli bomo temu rekli. Latino odvod eksistencializma. Ampak vsi so tako navdani z neko... Mito je uporabil ennui, ne, pač lepo, ker Mito se rad lepo izraža. Si hotel reči Francoza, del. Ne, to je taka, pač malo so zdolgočasni, malo je ta romantični razkol, ne, se reče Brad Pittu, ti nisi v stiku s svojim časom in to je tako lepo. Armand mu reče, ne, dekadentni so, da ne odsevajo ničesar, ne, da so v bistvu zgolj prazne lutke. Tu mi je pa zelo zanimiva bila navezava pol na tale teater groze, ki ga furajo te vampirje, ki je v bistvu realna zadeva, ki se je dogajala v Parizu, ne, pač struja, pa tudi kasneje drugotno. In tukaj pač stlačen od vampirje in da tista kri, ki se tam dogaja, ni šov, ampak da oni zares ubijajo ljudi na odru. Ne. To se mi je zdelo zelo lušno, kako vključi vso to francoskost in boemskost pač še potencira. Francosko gledališče se nikoli ne igra, oni so vedno na nož. Na zob. Ampak je bila to neka resna nek kulturni fenomen, če se spomnim, vampirsko gledališče v Franciji v tem času. Ne? Seveda. Tako da, tisto se meni tudi zdelo zelo zanimivo, pa tudi res so snemali tisto v Parizu, če sem prav razumel po pač napisih na koncu, da je pač del posnet v Parizu. Ena stvar še, ki je mogoče tako zelo, o kateri smo večkrat že nagovorili, zdaj, ko smo delali v mesecu vampirjev, ampak tukaj pa res poudarjeno je to, da je razmerje vampirja do žrtve, pa razmerje seveda potem tudi med vampiri, med tistim, kako se že rekla, med stvarnikom, tistim, ki ustvari, pa njegovim, učencem, sinom, posinovljencem, kakorkoli. Hočemo temu reči? Tudi tako, med Padovanom, naj ti bo. Zelo erotično. Tukaj so pa ugrizi. Sicer je Tom Cruise rekel, da se je pripravljal na to vlogo tako, da je gledal, kako lev napade zebro v savani, ampak jaz nisem dobil tega občutka. Veš, če imaš tega občutka poljubljena, tudi žrtve od začetka ne vejo, kaj se jim dogaja. Jaz sem dobil občutek, da je Tom Cruise gledal jesensko pripoved, ko se je pripravljal. Okay. Ne vem, čeprav jaz tudi dvomam, mislim, kva je on gledal. Ker tako je, lev
je, oziroma Levinja, če smo Tako, pa čisto zelo natančni, konkretni, ja. je ena od redkih, se mi zdi, divjih mačk, ki ne zaduši plena prej. Tako da v bistvu bi bilo meni bolj logično, če bi on mogoče gledal kakšne geparde ali pa kaj podobnega, ker levi to je kar agli. Ja, no. Hvala, Tina. To, vidiš, kako je fajn imeti eksperta v epizodi. Ampak ja, pa tudi tako, res to so res krajno erotični prizori, pač tu večinoma dobro ženske, no, ker večinoma žreta ženske, zelo se odzivajo pač erotično na njune dotike in na njuno. In tudi videti je, kada imajo vampiri neko moč nad svojo žrtvijo, zdaj je to hipnoza ali nekaj podobnega, ampak kakor da bi, ne vem, tudi malo nečesa spustili v rano, da se pač ti res ne zavedaš. V drugih vampirskih zgodbah, recimo v True Blood, ne, ali pa še nekaterih, se temu reče glamour oziroma glamoring. In je v bistvu bolj temelji na telepatiji, načeloma. Ja. In tukaj mislim, da v seriji je tudi malo bolj to razdelano. Ja, precej. In ja, je to telepatsko, ga hipnotizira svojo žrtev, vse tudi te oči, ki jih ima. Tudi mislim, da v prvem delu ali kjerem drugem delu serije, ne, pa se upam, da do mene ne zameri, da v bistvu serijo toliko noter mečemo v film, ampak razlika je, da v seriji si vzame malo čas za tole, ne, ker v bistvu Louis prav pove, da je v bistvu to ena najbolj orgazmičnih doživetij, ki jih, ko je koga le stat ugrizne. Ja. Da bi to, ko prav Daniela, torej intervjujenca, vpraša, a si kdaj doživel orgazem. No, zdaj pa to pomnoži krat. Neki, to je to. Kar je pa zanimivo, ne, da ta fraza se pojavi v Trainspottingu, pa mislim, da Burroughsovem Junkiju, za pomnoži orgazem z nečim, za pač heroin intravenozni, oziroma pri Burroughsu mislim, da je za intravenozni kokain. Ja, tudi naši oboževalci, kdaj to omenijo, da pomnoži z 100, pa je tako, da poslušaš podcast o bot. Ma se hecam, tega še ni noben rekel, ampak se rekel, pa je Bogdo. Ja, kje ste? Kar se pa tiče telepatije, je pa tudi v seriji je pa izrecno prikazana moč, Lestatova moč tudi na tem področju. In to mislim, da že zelo zgodaj, kjer se v bistvu on upočasnjuje čas, upočasnjuje ljudi ali pa enega posameznika, lahko tudi skupino ljudi in je v bistvu ta aspekt v bistvu res nazoren. Se v bistvu jaz nimam, mislim, ni da on upočasni čas, on samo vzpostavi mentalno povezavo z nekom, ki poteka v toliko kratkem času, da opazovalcu deluje, mislim, tistemu človeku deluje, kot da se je čas ustavil. Ne, tudi tako je portretiran, prikazan, ekraniziran. Ne, sej, ampak če bi čas ustavil, bi imel pa resno hude sposobnosti. Tako da definitivno je ta, mislim, erotičnost, zdaj koliko je ta, veš, ful primerjam zdaj za serijo, ne? Mislim, da za 90s je bilo to pik homoerotike, vsaj te mainstream blockbuster. Izpeljanke, koliko jaz spomnim. Razen, če ima Tina kakšno drugo. Jurassic Park, je to homoerotika. Ne, so same samičke. Ne, v 90-ih filmi niso toliko bili, ne, zdaj recimo, ne vem, v Šundu med Juliusom pa kakorkoli je Travolti ime, ni zdaj tak eksplicitno tole njuno razmerje, sta vseeno frenda, ne, ali pa če pogledaš, ne vem, Lethal Weapon. Razen če pogovor o burgerjih, picanje. Ja. A to flirt? Ne, to definitivno je najbolj, kaj so si drzni. Ampak tudi, recimo, če pogledaš prav Filadelfija, ki je malo starejši film in v katerem tudi igra Banderas, prav imaš, da je očitno, da je on gej, to večkrat povejo, ne? In ima tudi fanta, ki ga igra Banderas, ampak enkrat se objameta, to je to. 90-ta si ne upajo, tako je Clinton, policy za vojsko bil, don't ask, don't tell. In tako da to mislim, da je bilo kar za 90-ta hod. Ja, absolutno se strinjam, ampak se pravi, tudi v filmu je seveda ta
vampirska erotika tudi usmerjena dosti proti ženskam. Se ona dva imata med sabo, pa več čas veš, da pač to ni navadno prijateljstvo, ampak lahko si to razlagaš tudi z, pač, da je on njegov gospodar in on njegov karkoli pač žene in da je ta neka posebna vez. Ni nujno, da lahko tudi pregledaš, I guess, homoerotiko, ne? Čeprav jo je. Če si 12. Ja, jo je izredno težko, posebej pozneje, ko on pač najde Banderasa in vidiš, da se pač stvar ponovi in da pač zdaj on tukaj misli, da ima nekoga, s katerim bo lahko, ki bo imel tudi neke odgovore zanj, ne? Ker jaz mislim, da je pač poanta lika Louisa pač v tem, da seveda on se sprašuje v smislu vsega, ko je človek, zaradi pač smrti v filmu pač žene in otroka, ne vidi smisla več v življenju in potem, ko mu podaljša to življenje, kljub temu, da on kako že bolj intenzivno doživlja realnost, oziroma vsaj na začetku, no, da se zdi, da kipi se tudi mu pomežikne, oziroma odpre oči, pa ve, da se ne premika. Kljub temu se to očitno, seveda, čez čas in tle ogromno časa, ne, pač zbledi in potem on spet ne najde smisla in predvsem misli, da bo našel neke odgovore v tem vampirstvu. Se pravi, če on vampira, to pomeni, da Bog je, a to pomeni, da hudič je, ne? In bo tle našel neki smisel, ampak pol na koncu, pač kot se rekel, naleti na francoske eksistencialiste, ki še niso eni živi duši pomagali, ne da bi njemu. No? V bistvu samo bolj hardcore doživlja nesmisel kot vampir. Ja, pa veš, zdi se mi, da v bistvu pri njemu toliko bolj do izraza pride to, da se on toliko bolj mogoče kalestat sprašuje, dober, recimo primer, prej, ko smo leva omenili, je on zloben zato, ker zlobno ubija, je on pač zgolj lev in je to v njegovi naravi in to dela in v bistvu ne moreš zdaj tukaj narediti ločnice zla in dobrega. Pač meni se izmeri tako zdaj, da v bistvu Louisa to tepe. Ja, to je tudi imaš prav, seveda, ker to bi seveda bil tudi odgovor na njegovo pač življenjsko tragedijo, ki je brez zla pa dobrega nesmiselna, ne? To, da ti nekdo umre z otrokom. Hkrati pa tudi ena dober pokazatelj tega, da otrok pri starejšem paru ne reši ničesar. No? Absolutno. Ja, jaz itak ne vem, kva sta ona dva mislila, da bo razmerje rešil otrok. No? Ne, sej, pač to je... Misli, ne vem, kaj ne tega čem. Ja, to je tak stereotip, da naj bi, ne? Ampak mislim, da umetnost, pač literatura in film v glavnem, vedno pokaže, da ne deluje. Ne? In sploh, kadar je abusive relationship, in tukaj definitivno mislim, da je. V knjigah pol kasneje prideta nekako na isto raven, ampak v osnovi je Lestat zelo tisti, ki je posesiven, ki hoče točno določene stvari in odzive od Louisa, ki pa mu tega ne more dati, ker je actual človek oziroma ne, v bistvu predvsem v to, kar si omenil, ne toliko v filmu, ampak v seriji, dejansko lahko serijo gledaš kot serijo o domestic abuse, no? Se pravi, pač nasilje v družini. Ja, ne, Lestat tudi v seriji izrecno pove, da ima bolj ali manj abandonment issues, da marsikaj požre, samo to, da bi ga kdo zapustil, to pa ni šans. Okay. To pa je no-go zanje. Tako da je tako še en dodaten vidik, se mi zdi tako zelo zanimiv. No? Ker za njih seveda, veš, to traja večnost, to ni ena zadeva, ki jo boš ti doživel, ampak pač se postaril in pač slej, ko prej bo vseh tegob tega sveta konc, ne, zanj ne bo. In v bistvu vse te probleme, ki jih ima, pač mora nekako shajati z njimi. Tako da v bistvu to, da je pač Lestat neka taka pošast, recimo, v narekovajih, se meni zdi, da je v bistvu pač njegov weapon of choice, kako se pač ubadati z nesmrtnostjo. A veš, pač Louis je, mislim, pač ta njegova, a veš, ta pač njegova nežna, romantična predstava, pač ne more iz tega. In ne vem, no, tako se mi zdi, da ful lahko štekaš oba pola. No? Ja.
Ne, definitivno jaz mislim, da pač tukaj imaš dva odgovora, kako živeti večno. Ali si pač čuteča budala, tako kot pač Louis, ne? Ampak pol seveda, kot vampir si težko čuteč, ne? In to Louis jasno pokaže. Ne? Pol pač moraš žreti podgane, pudle in tako naprej. Pač Ja, bogi, on v bistvu mora biti vegan v tem svetu, a veš, to je zajemno. Okay, recimo, da je to veganska opcija, imaš prav, Tina, ja. To furajo tudi v Twilightu, ne? Oni tudi samo živali, ker so kao vegani in potem, ampak če pa se znajdejo blizu človeške kri, pa popenijo, ne? Zato je v prvem filmu scena, tako vegan zraven mesa, kaj mi to tišiš? Bela pride k njim, pa se slučajno vreže nekje in pol so vsi. Ampak čisto tako ti v mesnici, sem to že videl. Saj veš, kakšne oči dobim. Mislim, meni sta zelo zanimiv par, no? Ker Louis zraven tega visokega nemškega romanticističnega zanosa, ne? Kjer je tako odmaknen. In a French way. Ja. Ne, Louis. Ne? Ja. Ampak Lestat je pa ta velika čutna razuzdanost nekega rokokoja, zato sem prej to besedo uporabil. V seriji je še to dlje pripeljano, ko on je zaljubljen v glasbo. On popizdi, ko en tenor tam fula za pol tona neko opero. Za pol tona fura res obupno poje. No, skratka, to mu je odličen izgovor, da ga muči celo noč. Gled, povsem razumljivo. Ja, ampak moj point je, da v bistvu Lestat je v takšni poziciji, kjer on od nesmrtnosti pričakuje nenehno zadovoljstvo, nenehno zadovoljitev, da poteši tiste minorne, rečemo tega majhne, čutne zaznave, ali je to kri, seslanje, ubijanje, letenje, telepatija, samo naštevaš lahko. Ne? On je v bistvu res tiste en boemski, dekadentni dandik, ne vem, kaj še ne vržem tu noter, razumeš? Kot nek znak starega sveta, medtem ko Louis mu je pa kontrapolni, zato se meni zdi, da se Lestat zaljubi vanga. Ampak tu je glih tole, ne? Mislim, da definitivno ni zavestno not, ampak če gledaš politično, Lestat je aristokrat, ampak revna aristokratska družina, medtem ko Louis je kapitalist. Tudi to je. In tu je, da ga to privlači, oziroma je z njim zaradi keša, bi lahko tudi rekli, samo da je že do takrat sam dosti zasluži, ker je nesmrten. Ja, čeprav to mi je zanimivo, ne film, ne serija nikoli ne izpostavljata, kje je ta vir bogatstva, ne? Ja, se pač ukrade ga. Mislim, serija ima nekako izpostavljeno to foro, da Louis je pimp. On malo za bordeli handla pa tako naprej in v bistvu kot temnopolt v začetku 20. stoletja precej uspel in se mora bockati z bogatimi birokrati pa belimi politiki in tako naprej. Tako da je zelo zanimiv kontrast. Medtem ko Lestat pa ima neko bogatstvo, o katerem se ne pogovarjamo, pač je tam prisotno in za njih dva to ni nikoli vprašanje, a bomo preživeli ali ne. Pač samo ta vprašanje nujnega kleša. A bomo zdaj midva uživala ta bogatstvo, najn stalež oziroma razred, kakorkoli, ali pa se bomo od tega odmikala. In se mi zdi, da film ta njun kontrast pokaže na dosti bolj ta 90s način, z grunge odmikom. Tako, serija pa ima vročično romanco, ta clash dveh močnih identitet, ki sta zelo samosvojni. Ne vem, sem tu jasen. Ja. Ne, definitivno jaz mislim, da je tukaj zdaj namenoma ne neka razlika med dekadentno Evropo, plemiško, ki pač ima polno vsega, je zdolgočasena in muči in ubija iz čistega dolgčasa, in med Američanom, ki je blazno podjetnik, ga ima sužnji, je to kradi, njegovi lastni, in je, ker je čuteča duša, medtem ko pač pobira trdo delo drugih, pač čuti vseeno velik, ne? Da to je taka tipična ameriška fora. Ne? Mene v resnici najbolj vedno edino preseneti, s kakšno lahkoto se vampiri najdejo, ker so vsi oblečeni, čisto isto. Ko sreča Brad Pitt v Franciji, se pravi Banderas, in tako ste skoraj da dobesedno v istih frakih in tako vse enako oblečeni. Takrat so vsi bili isto oblečeni. Ja, Gospodje izbrane družbe. Gospodje izbrane družbe, prav gotovo. Ja. Ampak malo mogoče vseeno pretiravajo. Ja, vsi samo preveč Flaubera brali. Jaz v bistvu sem ugotovil, zdaj ko smo se menili, da moram tisto začetno trditev malo omiliti. Niso se izognili sužnjelastništvu v seriji.
s tem, ko je on pimp, se on prizna, da puncam obljublja, da bojo lahko zaslužili hitro. In potem, mislim, kot vsi vemo, so te v bolj ali manj sužnji lastniškem odnosu in ne morajo nikamor. Tako da, ja. Ne, pa tudi meni je všeč ta lik ene madam, tako malo bolj zajetna madam, temnopolta, ona pa ne da 5%. Mislim, tako, pojavi se 3-4 noter in je prav lušten lik. Predvsem pa je tako, da da ful več teže tukaj Louis dela, kako želi kot temnopolti uspeti, da mu gre totalno na živce, kako se do njega obnašajo in celo lestat ga pumpa. Ti si to dovoliš, prav tako, ne? Telepatsko mu govori, ti si to dovoliš, tam te za procente jebejo v glavo, tudi te bojo izigrali za neke te fore, kao, ne? Kako si ti lahko to dovoliš? Hkrati pa so tudi njegovi ti dame, no? Dovolj gajsne, da mu tudi njemu nazaj povejo, zdaj pa odjebi stari, pa onemu neki nared, pa tako, so zelo bolj plastični, kot pa v filmu, kjer je v bistvu res samo Thondi Newton, tisti edini lik, ki nekako ima to pokaže, no, sočutje ali pa neko plastiko do Louisa, ostali so pa tam, brezimna množica sužnjev in tako naprej. Voodoo, to ne. Not racist. Just voodoo. No, zdaj danes, ko imamo dva slikarja, dajte povedati, kaj v vizualijah. Prosim. Mito se bo nagnil. A ne, to ne krmito. Ne, kar izvolite. Ne. V bistvu meni je film zelo blockbusterovski 90s, ima tak zelo jasen pečat, ker špara se nekih velikih CGI izvedb, ki so takrat že bile na voljo, ki jim ni bilo potrebno tega, ne? In so vse gradili na res v bistvu bolj igri pa dialogu. Tako da v tem smislu ima... Scene so tudi... kostumsko, scenografsko, lokacija, atmosfera, svetloba, fotografija, vse je zame tam res 10 od 10. Nimam kaj za pokritizirati, ker glih to je plus filma, pa to še ga vedno dela zelo sodobnega. No, v bistvu. Tudi kako so, včeraj sem prebral eno foro, no, oziroma smo videli eno foro, da so Tom Cruise pa Brad Pitt so malo jamrali, zato ker pred masko so jih torej, ne vem, tam mask trailer, kakorkoli, ne, preden so šli v masko noter, obesili za pol ure na glavo, zato da so jim žile ven izstople, da so potem lahko štrihali gor na žile, ker imajo v bistvu te neke bolj bledlikave vene, ne, ali kakorkoli. Tako da so v bistvu zelo practical fore. Vem, da tudi Brad Pitt, ker snemanje je bilo 6 mesecev tega filma in po večini je itak vse po temi. Tako da tudi Brad Pitt, mislim, da je po 2-3 mesecih že jamral pa klical, tam prosim, jaz bi račel ven. Mislim, da ima producent nazaj rekel, no problem, 40 milijonov bi da pa si ven. Ok, še malo potrpel. Ni problema, stari. Ne vem, kaj bi šel v vizualijah drugega, kot pač mislim, da je zelo zanimivo zakoličil en look vampirjev, vse zame. No? Jaz ko pa mislim na vampirja, imam predvsem ta bled, ampak to je že bilo prej, ne? Look, samo predvsem te oči. To je meni nekaj novega, no? Mislim, da se takrat bilo. No? Pa tudi nekaj, kar je z mano ostalo in mislim, da so tudi zdaj v TV seriji povzeli, ker ko se preobrazi, ne, Louis, ali pa ko lestat nastopi, ali pa ko so bolj v vzhičenih stanjih, ne, imajo te oči dosti bolj izrazito izpostavljene. Ne. Tako da to, kar se tiče teh vizualnih form. Meni je ena stvar ful ostala v spominu in to je bilo, da ko je film ven prišel, so pač oni vse te dolge lase imeli in Tom Cruise in Brad Pitt. In potem, ko je naslednje leto, pa naslednje leto se ful stvari zgodilo, pač Cobain je umrl tudi med drugim, in so v naslednje filme začeli delati, so pa vsi čist na kratko tako bili postriženi. Tom Cruise je pol, mislim, da naredil Mission Impossible in je bila pač čist druga scena in to je bilo tak konc čup. Konc čup. Ja. Ta film je bil zadnji vzdihjaj čup. Vse, ko smo recimo pri Tomu Cruisu že, ne, pa ker sem prej omenil, kako pač Anne Rice ni bila zadovoljna z njim, je treba vseeno reči, da je to zame eden bolj netipičnih filmov
filmov za Toma Cruisa. Predvsem tudi zaradi tega, da se tudi v tem filmu je imel nekaj teh svojih nesigurnostnih stvari in so ga, kadar je z drugimi vampiri stal, so mu dal pručko, da je pač stal, da ni izgledal tako mehen, kot je, tako nizek, kot je. Ampak se mi zdi, da je to en takih redkih teh filmov, a pa vsaj jaz, koliko razmišljam, kateri Tom Cruise malo zamaja to svojo moškost, kot tradicionalno moškost, ne? Da ni samo skoraj da superjunak, ki teče in je sposoben marsičesa, ampak je tu pokaže tudi neko svojo, pa zdaj nočem reči nežno stran, ne? Ker to pač nočem, da je to kontra moškemu, ampak pač neko fluidnost. Jaz mislim, da tega še pri Tom Cruisu do takrat nisem opazil in me zelo zanima, zakaj si je on izbral ta film. Ki tudi v končni fazi, jaz mislim, da tudi, ko so ga delali, gotovo niso rekli, da bo to velik uspeh, ker pač, imeli so Brad Pitta, Toma Cruisa, oba sta bila že, mislim, znana. In Banderasa, ja. Tako pa Banderasa, ampak gotovo ni to tipičen film, da rečeš, ja, malo bo gejovskih podtonov, to bomo pač tako prodali, on vas ta cimra. A veš, kaj mi je padlo na pamet, da so naredili tak film in to s Tomom Cruisom, no? Jaz bi prej rekel, da mogoče on sam to videl noter, ali pa so ga drugi videli, da zna igrati ravno dovolj nadutega pizdeta. Ja, sorry. Okay. Meni v bistvu niti ni toliko fluiden, kot ga lahko zdaj kontrastiram z Lestatom v seriji, ne, kjer je zelo drug lik, no, mislim, zelo drugače zaigran. Pa moram kar prav reči, če primerjam, mi je tale v seriji boljši. Ja, mislim, vse v seriji je bolj dodelano. Ne? Ja, ampak film je film, pustimo to. Ne. Meni se zdi, da v bistvu kao po moje, tako kot ga jaz vidim, je on ful zaigral na eno toksično noto. No? Mislim, to nasilje, zlorabo, potem tudi ujetost, kako on skuša Claudio in Louisa zaklend v razmerje, je meni zelo tako kot je že Tina rekla, domačijsko, domačo, hišno nasilje, kakorkoli. Družinsko, hvala. Jezus, moram biti skozi cel slovar, I guess. Skratka, da je ta aroganca Cruisa prišla prav, ta nadutost Cruisa prišla prav. Ker tudi, naprimer, ene par scen imaš noter, kjer tudi on zaigra neko ful bebavo karto, kjer on, ne vem, Claudio zajebava nazaj, pa imaš tiste 2-3 slike, imamo v glavu, tisti glupi Tom Cruisov frisko, ima neki whip nazaj na Claudio, ja, se ti ne boš nikoli odrasla, pač, ker si, veš kaj. Tisto so mi najslabše scene, ko se on malo popusti v ostrem nasilju, ne? Ko on popusti za ta zid, ne? Pa vem, da Lestat ima to, ne? Ampak se mi zdi, da Cruisu to ne paše. Čeprav tam, ko je v bistvu on to reče, meni je pa una scena super, ker v bistvu on je mogel zbrati eno stvar, s katero jo prizadane nazaj. Ja. In v bistvu s čim jo boljš prizadet kot to, da v bistvu, mislim, da to je res grozno, svoji hčerki, v bistvu vrže naprej to, pač, da ne boš nikoli odrasla ženska, niti vedela, kak je biti odrasla ženska. Tako da v bistvu meni je pa on tam tako, mi kar drži no vlogo. Ja, ne, še vedno je nasilen, še vedno je naduti kreten. Ne? Mislim, da nikoli ne popusti v temu, samo tam se mi zdi, da igralsko pade zdaj, lahko bi screenshote metal, ker tam nekak beba postane, ne, v svoji igri, medtem ko v ostalih je pa nekako namrščen non-stop, a veš, oster, surov. Mogoče temu mal popusti to, a veš, pač non-stop, a veš, moraš razumeti, on je pač iz starega sveta, iz Evrope in mogoče tam, ko je mal bebovo, mu mal popusti, ker je že predolg cajt v Ameriki. Okay. Kupam. Okay. Kar legitimna ocena, ja. Ja, mislim, pogovarjali smo se za non-stop Louis pa Lestat, ampak tudi ta razmerje, ne, ko Claudia pride v mix, kako spremeni ta dinamika, ne, vse skupaj, mi je v bistvu bolj kot pa razmerje Louis pa Claudia, kjer imata res iskreno, ljubeče, se trudite se, no. Razmerje mi je bolj pa zanimivo, seveda, kao to večno, nujno skoraj da podrkavanje med Lestatom pa Claudio, ne. Tu se pa vidi clash, zamera do starša, ne, pa zamera do smrtnosti, ki je bila prizadeta v bistvu, na ta način. Tu oba dva briljirata, no.
res briljirata. Louis je na stran potisnen v pač svoj tragičen kot, medtem ko ona dva pa greta na nož, res na nož. In tu se mi zdi, da je film tudi najboljši. Da ona dva v teh momentih dvigne ta film na višji level. No. Ja, mislim, njena to, kako ona to odigra, to, kak je lik ustvarjen in kar uspe Kirsten Dunst iz tega narediti, je mojstrovina. Meni resno čudi, da ni ona takrat dobila kakšne nagrade, zato se je, dobro, 94 je bilo kar močno leto, ampak vseeno, to je res huda vloga. Mislim, I Want Some More je tak srhljiva scena, pa je tak narejeno, da je hkrati zabavno, ker je froc, ampak fuck. Ne, ful ima takih malih dotipov, naprimer pršivili, pa se zbode, pa tako malo trzne, veš, ko je ugrizne in je s takim mikro emocije, ki jih zmore 12-letnik prenesti na platno, izjemne, ali pa naprimer, ko skoči, tista ena lušna scena, pa montaža je dobra, no, ko v bistvu gre po eno punčko, pa je on lastnik tiste trgovince, punčka, to pa ne bo šlo skozi, pa takoj naslednji res je, kako se smeji za malo okrvavljenimi zobki, pa za punčko v naročju. Tako, fuck, dober. Pa Kirsten je zakon, ampak res mislim, da je noro, kako se en child actor je lahko zelo hitro pokazal, tako močno, no. Pa se ne spomnim tako hudih primerov, mogoče Jodie Foster, no, v Taksistu, da bi mi bil primeren. Ja, sem je bistveno starejši vseeno. Ja, se vem. Ampak veš, če bi zdaj druge child actore noter metal, ne vem, Fred Savage ali no, pa... tudi DiCaprio v Kaj muči Gilberta Grape'a, sta tam stara, pa je tisto izjemno. Predvsem je bilo seveda tudi mislim, da malo teže igrati ravno zaradi tega, kar si ti omenil, pač na sebi imajo tone make-upa, potem, ko so veseli, dobro, vse una dva, z glavo dol, upam, da res tega 12-letnici niso delali, ampak pač ob tem make-upu res izstopa vsaka pač obrazna poteza in ti vse zelo jasno vidiš, ker njihovi obrazi so ves čas beli, bledi in jaz mislim, da tudi zaradi tega je malo, ne bom rekel, da težje igrati, ampak opazimo pa vsako podrobnost in moraš res biti dober z mimiko in vsem, da vidiš. Meni je tudi ful všeč ta prizor, ko se pač Lestat pa Louis prvič tako udarita ob unih dveh prostitutkah, ki ga imate, ker on jo zapre, Lestat v krsto, sede na njo in se pač dereta drug na drugega, pač kaj bi ti sploh rad, pač podganeš, reš, tlejo imaš, želi bodi vampir, neki, no. Tako, in pač se mi zdi, da res vidiš tako jezo z obraza Toma Cruisa, medtem ko Brad Pitt pač ves čas ta njegova umaknjenost stran, pa pač ta človeška ranljivost, ki pač ne more se spustiti v to, da bi on bil res vampir, še v tisti trenutek staj, no. Ja. Ne, to res lepo pokaže ta film. Ja, v bistvu je tako, no, tudi zanimiv to mito, ki si prej omenil, ki sta si non-stop v laseh. A veš, se mi tudi zdi tako zanimiv, ker, a veš, velikrat se zgodi, mogoče ali znotraj družine, ali znotraj, da so si v laseh ponavadi določeni, ki imajo neke zelo podobne poglede, podobne intence, ene stvari, ki jih mogoče vidiš na nekomu, pa te spomnijo na stvar, ki jo mogoče tudi ti občutiš, pa ti zaradi tega greš 1000-krat bolj na živce. Se mi zdi, da pri Claudii pa Lestatu je lih ta dinamika zaradi tega tako zanimiva, ker sta v bistvu one dva sta res tako, če gremo, kar se tiče biti vampir in biti isti. Ne? Ja. Pač to sloh po krvi, ki nima nekega obžalovanja ali pa nima nekega, ne gresta čez to čist osnovno potrebo, ne človeško, ampak vampirsko. Pač ne gresta čez to. Kljub temu, sej Claudia razvije tudi ene druge emocije, valjda do Louisa, ampak one dva sta zelo tam, no. Ja, ona dva sta oba dva killerja, ne. Ja. To, kar v bistvu Lestat želi pri Louisu videti, v njej zazre, ne.
In tudi reče, mislim, da v seriji še potem toliko bolj izpostavi, da pač kao, ona je prava učenka moja, ne? Da v bistvu kao tale biti vampir, kako gledati na ljudi kot res na govedo, ne? S katerim se mi hranimo, ne? Da so pod nami, to v njih zazre. Je pa res, da pač je pa produkt obeh, ne? Ona je res kot potem po ugrizu, po tisti noči, ne, prerojena kot otrok obeh, ne, ker pa podeduje od Louisa pa veliko zamero, ne, do Lestata. Zakaj sem takšna, potem še ve, da se to potencira ko ona ugotovi oziroma si osvesti zadevo, da ne bo nikoli odrasla, ne. Povrhu pa še, da je pač on za nič učitelj, ki skriva pred njima dvema vso skrivnost ali pa ta dark gift, ne. In ona pa res ne zna tega odpuščati, ne. Pa še kasneje, ko se pa že losata, no, Lestata in sta v Parizu, ko pa ona začuti, da bi znal Louis mogoče z Armandom pobegniti, ne. Takrat pa ona vklopi abandonment issues, ne, ki pa so tudi od njega podedovane, ne, od Lestata. Tako da se mi zdi, da ja, ona sta si zelo blizu, mogoče znata to tudi toliko bolj sovražiti pri drugemu, ne, pa znata glih na prave gumbe pritisniti. Kako že reče Lestat, Claudia, you've been a very, very, very naughty girl. Tank pa zapre on pianino. Ja, pač tukaj Lestat jo skuša tudi naučiti, mislim, Lestat je morilc in je pač serijski morilc, absolutno, ampak je pa ima počutek za praktičnost, ki jo pač razviješ, kot če dolgo živiš, ne, zato absolutno je besen, ko Louis zažge svoj dvor, ker pač uniči ima njuno bogatstvo, dejansko pa seveda je besen na Claudio, ko ubije to svoj šiviljo, ker pač kdo ti bo pa zdaj obleko, a ne moreš biti zdaj toliko praktična, se malo zadržati, ne, tako da nimaš tistega vse takoj, ne, in to skuša on, mislim, da naučiti njo, da pač ta potreba, ok, mejo, ampak bodi toliko praktična, da pač te kar tako ne dobijo, ne. Ja, on je v bistvu res zelo brihten, pač tako ubij, tako si je pač on izbral aristokracijo, pač glej, sej nič nekaj pretiranega ne znajo delati, nobenih v bistvu v resnici ne bo pogrešil, če grejo, ne mi pa zdaj šivilje pa delavce fentavati. Ja, mislim, come on, no. Ja, se tudi, mislim, fulma zanimivih dovtipov, ne, pa perspektiv, kar se tiče biti vampir, kljub temu, da ne razkrije vsega, ne. V seriji je ena zanimiva scena noter, ko ravno potem, ko Louis spreobrne v vampirja, ga ugrizne, pa gresta na prvi lov v gostilno in Louis želi takoj naskočiti enega mornarja v družbi, ki pojejo na glas, pa ga Lestat ostavi pa reče, občudujem tvoj občutek za estetiko, ne. Ampak razmišljaj malo, ne? Ker v bistvu ti boš njega ugriznil, njega bojo iskali, naslednji dan bomo imeli polovico korvete, ki je parkirana v pristanišču, da ga bojo iskali. Ne, moraš poiskati najprej, mogoče vsaj na začetku hrano, ki te same najde in najdete enega bolgega revčka, ki tam prodaja neko traktorje, ja, kao to. Kar je v bistvu zelo, zelo praktičen svet. Drugače bi jaz sem rekel, da podcast obot ne daje na svetov, kako ubijati, kakšne ljudi ubijati. Jaz sam povem, kaj je bilo v seriji, stari. Samo to. Tako da, ja, mislim, Lestat je ful zanimiv lik. Vsi so v bistvu zelo, zelo zanimivi liki. Ampak ful je zanimivo pol dalje v knjigah. Louis je čist stranski tir vržen. Lestat je glavni sploh. In tudi, ko so druge knjige, potem o Armandu pa o Hudiču pa tak dalje, se potem vedno Lestat vrne na koncu. In je pač glavni lik, ki ga ustvarila in srce te. Res moram enkrat serijo prebrati, ker veš, kaj me zanima, mi smo zdaj, ki film smo nekako obdelali, pa serijo, mi smo menjali, pa Aljoša je prej omenil, da v bistvu kao tale filozofija, te nesmrtnosti, ki se mi zdi unikatna za vampirski žanr nasploh, ne, ker ni Dracula, ni Hammer serije, ni marsikera druga izvedba se ne obada s tem, kaj je pojem biti nesmrten, ne, kaj je v bistvu ta eksistencialna teža tega. Ne. Ja, oziroma, če že kot Twilight imajo, potem pa pač hodiš v srednjo šolo. Ja, samo to tisto srednjošolsko branje, ne vem, Castanede pa Sartre. Bovary. Ja. Ne, moj point je, da v bistvu kao Lestat, vsaj v filmu, no,
ker nisem knjig bral, je v bistvu najmanj zanimiv v tem smislu, kaj pomeni biti vampir. Ne? Lou je dosti bolj zanimiv, ker je v bistvu dosti večje zrcalo, na katerega se lahko obesiš. Ne? Pa njun pogovor z Armandom, kako on v bistvu ga postavi v perspektivo, pa v točko dogajanja, pa mu tudi reče, jaz tebe želim kot partnerja zato, ker si mi vstopna točka ali pa vstopnica v ta novi vek, ne, v novo dobo, ker vsi ostali so ostali nekje odzad in tudi Lestat je tam, ne, on je pač popolnoma dekadenten, ne, oziroma že tisto popolnoma brezčuten, ne, vse je že pozabil v tem smislu, ne. In pač zanimivo mi je, da v bistvu serija knjig to nekako pozabi, ali kako, da na stranski tir potisne, ker ne vem. Ne, drugače, v bistvu Lestat je ki gre potem in je v trugi za ne vem koliko let, ne? In se potem v osnih zbudi. Ampak fora je v tem, da je on neke vrste thrill seeker, on vedno hoče več. Ja. In to mislim, da dosti dobro prikaže, on hoče še več, in tukaj pač je scena, kjer hoče manipulirati ljudi, ne? Potem dejansko na neki točki, mislim, v 4. knjigi spozna tova teles, torej neko bitje, ki lahko zamenja telo z nekom drugim. In potem in on zamenja telo kljub temu, da je on full all powerful, potem pa se znajde v človeškem telesu in faše pljučnico takoj, ne? Kar se mi zdi tak res fajn fura dalje. Ne, da si bo nogo zlomil, ker ne ve, da ne more leteti, ampak ne v pljučnico faše. Ja. In ful na te variante, ne? On pač vedno hoče nekaj novega, vedno več probati, in ker je nesmrten, to potencira v pač daleč, potem postane na koncu Prince of Darkness. Ok, mislim, ja, to vse zanimivo in lepo, ne? Ampak veš, kako bi se to vprašal, vsi vemo, kaj je vampir, ne? Ja. Ampak potem tisto vprašanje, kako je biti, pa vampir je naprimer Lestat, ne? Pač pa vsa ta razuzdanost, pa čutni, razsežnost, pa bla, levo, desno. Pa Lou je pa tukaj kot nadomestek vprašanja, ali pa vsaj stand-in za vprašanje, kaj pa pomeni biti vampir, ne? Pač vse ta film se to potrudi, ne vem, kak je s knjigama, ampak veš, to mi je taki zanimiv konflikt, no, ali pa dialog, ki ga lahko ima gledalec tudi z to vsebino, ne? Ja, pa v bistvu vse imajo tako, mislim, zelo različne stance imajo pač do tega. Veš, se recimo cel ta, to smo se prej pogovarjali, kako se v bistvu reče, to ni coven, kar imajo oni. A je v Parizu? V Parizu. Je pač ta grupa teh Santiago vampirjev. Ja, ampak se mi zdi, da je v filmu neka beseda, ne? Čeprav ta coven, to je v bistvu za čarovnice. Ja. No, skratka. Veš, oni imajo pa zelo tudi neko drugačno, čutiš drugačen, mislim, zelo jebi vetrski odnos do vsega. Tam je pač res sem dekadenca. In recimo pri njih, jaz nisem imela občutka, da se oni blazno preoprašujejo o tem. Ne, oni so pač tam štekajo, da lahko mauzejo une Parižane za une vstopence, da pa, mislim... In trupla, valjda. In to je to. Pač edino, recimo, nek moralen imperativ od njih, ki ga dobiš, je to, da se odločijo, da je edina stvar, ki jo pač vampir lahko zajebe, je pač to, da ubije drugega vampirja. Ja, pač edina... Ali pa da naredi otroka. A ja, seveda, da naredi, tako, ja. In oni so pa recimo tako, ne vem, meni delujejo čisto druga rasa vampirjev. Ja, taki carpe diem. Ja, tako, čisto drugačno. Ja, to imaš prav, ja. Ja, no pa se tudi, ne spomnim se točno, koliko je to v filmu, ampak tam, ona dva potujeta po Romuniji, najdeta tudi vampirje, ki so pa pač v neki jami bolj ali manj pošasti. Ne? In pač pokaže, mislim, da skozi to pokaže, kako različne variante lahko vpliva ta nesmrtnost in želja po krvi. In mislim, da pariška šola ni tako slaba. Ja, čeprav meni je pač zanimivo z tega umetniškega stališča, kakorkoli že, da pač tukaj je ves čas res Louis prikazan kot en romantik. Ne? On ima pač ta razkol romantični razkol je razkol med subjektom in pač okolico. Skratka,
on se v svetu ne počuti kot doma in to je pač nekaj, kar je značilno za romantiko, ki se je ravno začela nekje tle, kamor se film postavi. Ne? Se pravi, konec 18. stoletja, ker moramo vedeti, da smo mi tle bili več kot 50 let zadaj, ne? In da tukaj pač je ta razlika. Poleg je on Francijo, ker seveda bi takrat že morali imeti romantiko, ne? Absolutno, ker so pač Nemci pa Francozi bili med prvimi, Angleži, Američani šele potem, ne? Z Edgarjem Allanom Poem in tako naprej. In jih on nekako uči, kaj je to romantika na nek način. No? Oziroma, saj Armand hoče res povedati, da je on drugačen tudi od njegovih. Ne? Skratka, on takoj spet vidi v njem to neko kvaliteto, tako ko on reče, ti nisi v stiku s časom, si neki kaj zvem več. Je pa to... Ja, vampir z dušo, reče. Tako, vampir z dušo, hvala mi to. Je pa pač to nek callback oziroma aluzija na vse te prve monster knjige, se pravi prve knjige z pošastmi, med katerimi je slika Doriana Greja, recimo prva taka, kjer spet točno gre za to, za nesmrtnost in na to, kako to pliva in na dolg čas. Ne? Na to, kako pač ti, če se ti ne more nič zgoditi, relativno, ne? Da se ti ne more nič zgoditi, da te noben ne more nič narediti, ker si ti močnejši, ne vem kaj, da ti lahko delaš karkoli hočeš, tako kot vampiri pač lahko pobijajo kogarkoli hočejo, je to pač čez cajt, rata dolg cajt. Ti lahko sam, ubiješ ljudi na ene par različnih načinov, ampak itak, če jih moraš spiti, pač jim kri, je to pač vedno ena in ista in pač slejko prej zapadeš na neko dolg čas v to neko ennui, v to neki dolgočasenost, svetobolje in tako. Jaz mislim, da Luje v prednosti v tem, da je on to vse že imel v začetku. Ja, mogoče, ja. Da je že štartal in potem je samo nadgradil ta ennui, ki pol nastane nekaj bolj prefinjenega. Ja, ali pa bolj zaznavnega, bolj čutnega. Ne? Mislim, da ga je to, da je on postal vampir, mu zgolj poglobilo vse skupaj. Ne? Ja. Ne, da ga je rešilo to, ampak ne, skratka poslabšal si to, kar si že imel prej. Ne? To mislim, da je bil njegov bad call, I guess. Zdaj, meni je Armand deloval v tem smislu, vse v filmu, no, da pač on zazna, da nekako ni v stiku s temi pariškimi scenami, no, da se tako izrazim. Ja. Ampak nima izhoda. On je tudi zaklenjen v njihova pravila, da tudi ne more rešiti Klaudija. V bistvu ni vse mogočen v tem smislu, ne? Ni vodja. Se tudi mu reče, če bi bil kdo vodja, recimo, da bi bil jaz. Ampak on išče v bistvu odrešitev. On išče pač ven, ja. Ne? Tako nekako, ker ga je samega strah, v bistvu, kaj se mu bo zgodilo, ne? Ja, Francozi so pa živijo v komuni, nimajo oni voditeljev. To je čist logično, ne? Mislim, dajmo neke stvari v kontekst. Španci, ki pridejo s svojim fašizmom, pa bi on bil diktator. Ne gre. Ampak ja, mislim, da je tako v končni fazi tudi, zdaj, ko veliko govorimo o Armandu, pač res tukaj pač tudi Antonio Banderas pokaže, pač kakšen vrhunski igralci in kako res vsi znajo zelo dobri vampirje igrati. Jaz ne vem, kaj s temi hollywoodskimi igralci v koncev. No. Jaz bi samo rekel, da Banderas je igral tudi v SpongeBob filmu, tako da je. Pirata. Pa igrani je bil on v SpongeBob filmu. Ja, on je igral, ni glasa, da igral je. SpongeBob film je nekaj najbolj bizarnega, kar lahko predstavljaš? Ja. Super, še malo bolj. Morda mu kdaj posvetimo kakšno epizodo. I guess. Še kaj smo hoteli, še kaj o tem filmu povedati takega? Še kaj smo pozabili? Mislim, da smo kar. Poglejte si ga, če ga še niste, ful zamujate klasiko. Ja. Mislim, da od vseh vampirskih filmov, ki smo jih zdaj predelali tekom teh 5 tednov, jaz bi rekel, da pač Dracula je monumentalen, ampak vseeno ima neke napake. No, čeprav je Coppola in je pač orgija vizuali, ampak tole je boljš film. No, ja, vsekakor. Ja. Pa tudi boljš k Blade, čeprav akcijske scene so v Bladeu boljš. Ne, vsekakor se mi zdi, da je zelo unikaten, pa škoda, da je dvojka potem iz leta 2000, če se ne motim, tako
malo senco vrglo na tole, ampak mislim, da tistega niti ni potrebno gledati. No, vse jaz ga nisem. Ne, sej, pač dvojka ni prav dvojka. Ne? V bistvu Queen of the Damned je tretja knjiga, oni so v filmu zelo na hitro povzamejo drugo knjigo in se fokusirajo na tretjo, pri čemer oklestijo pol mitologije ali pa 3/4. Tako da je zelo na hitro vrženo, pa Stuart Townsend je se res poročil z na eni točki Life z Charlize Theron, ampak to je bistveno večji dosežek kot filme, ki jih je posnel. Okay. Ne, mislim, hotel sem reči tako, da je v bistvu zelo takšen kravatarski projekt, kjer so, I guess, videli nekako uspešnico v prvotnem filmu, pa rekli, ok, kva imamo, kaj lahko delamo tlene, in so videli pač Lestata, Tom Cruisa, ta lik, ki je pač preživel, na koncu se odpeljal v noč ob seveda glasbi Rolling Stonesov in so rekli, dajmo to. Roses. Ja, ne, Rolling Stonesov. Priredba Guns N' Roses izvajajo komad. Še to slabše. Še to slabše, ja, še to je. Kako sem pa to poslušal? Tukaj, a veš, kaj je bilo mentle, recimo, ok, to je kar nekaj, no, ampak. Ja? A veš, Lestat je tukaj par desetletij hiral tam o golobih, brez, glej, oziroma tako, on v filmu niti ne ve, da so to luči od helikopterja. Tok ni bil v stiku s tem, kar se je zgodilo v zadnjih desetletjih. On, zna vozt avto, pa kakor vem, ni avtomatik, ampak ima prestave, Na hebl. kar je pač za Američana tako, ne? Ja, še to je. Ja, še to. Samo on je Francoz. Ja, no, okay. Ja, pač francoska ne šteka, kva je avto, ker je prej šel iz Francije. B, on ve, kva je radio, pa C ve, kako stisniti play. Ja. Mislim, da tudi malo besedila vedo, ali ni to je tako po nekaj, mojem da se tako sploh poje zraven. edina stvar. Ne, to se ne poje. Ne, mislim, da reče, please allow me to introduce myself, mogoče nekaj tak. Ne, še to ne. Ne, v bistvu ne reče, reče mu to, kar je rekel, pač da mu bo dal priložnost, kaj je on nikoli. Ja, mislim, da samo reče, mislim, da so na mesto, da se predstavim. Ja, no ne. to. Ampak ni direktno lirika. Ja, Da so zelo brihno ponudili, tako malo. Ja, ne, mislim, tisto je bolj genialno. Ja, itak, ja. To me je tako edina stvar, ko mogoče, pa se dela. Se dela, no. Ampak mogoče pa telepatsko prebral izkušene sletarja, tako je še pobral. Kako voziti avto. Informacije. Ok, dobro. Ja, mislim, meni pa nekaj ni jasno, to smo se pa mi do tega pogovarjali, ne? Torej, ti lasje, pa nohti. Ker, nekaj zdaj ne vem, nohti so dark gift ali niso dark gift. Zato, ker pač lase urežeš, oziroma imaš takšne, kot si jih imel takrat, ko si bil pretvorjen ali preobraznjen. Ne, se itak kodri naredijo, pač še nekako, ne da se pomladi, ampak postane bolj živi, postanejo lasje, zato, ker domnevam, da je to pač od moči, da pokaže to, da je zdaj ona polna neke vitalne energije. Ona ima zelo mislim, umazane lase, če je neka kmečka deklica, pol pa je nastanejo kodri. Dobro, samo ona je itak tam hirala za neko kugo ali ali tifus ali kva že. Ali kolera, se nima veze. Odreže si lase, ja. Ja, ampak veš, nohti, ki jih pa potem Louis kasneje dobi, pa ne vem, veš, kar dobi neke dolge nohte, pa se pol vprašaš, lase ne morejo rast, nohti raste, what the fuck. Pač ajde, tehnikalija. Je pa nenavadno. Ja. V True Blood imajo to tako rešeno, da tako, ko si postal vampir, tak si, ne? Kar potem imaš enega tipa, ki je pač, ne vem, 50 plus pa zavaljen, pa ni glih happy, da je vampir. Če bi vedel, pa bi prej že malo se natreniral, pa to, ne, zdaj pa pač, Ker sploh pač ne more pač tipov dobiti. Ni to en joke še tudi v seriji What We Do in the Shadows, ki ima v bistvu ta velik od Germa master je Nandor, ja. Njegov prejšnji familiar, ki se vrne v drugi ali kjeri sezoni, pa tako že full star, pa ono, nared me zdaj za vampirje, pa ne, mislim, da to ni dobra ideja, stari. Si starno. No, mogoče preden zaključimo mesec krvosesov, najprej seveda Tina ali pa kdo od vas, če ima še kakšno priporočil, kakšen film, ki ga nismo kaj dosti omenjali, kakšen film, ki ga seveda nismo posvetili epizode, kaj se še splača pogledati v tem vampirskem žanru?
Tina, se še spomniš česa? Mislim, ja, tukaj v bistvu v tem žanru imaš francoskega režiserja Jean Rollin. Okay. On je v bistvu začel delati tam konc 60-ih, 70-ih. V bistvu to je kar plejada velik filmov. Okay. Pač to so malce kempi zadeve, malce filmi pod pretvezo, dajmo mi narediti film o dveh vampirkah. Okay. Pač zato, da lahko malo joškic pa tako pokažemo. No? To je vedno dobro. Ja, to je itak zmeri. Pazi, ni najslabša pretveza za narediti film. No? Tako. Ja, in v bistvu on ima, no, cela serija, imaš, ne vem, Shiver of the Vampires, Two Orphan Vampires, ja, tako Okay. noro je, polje. Bom poiskala, pa lahko dam v zapiske, ker zdaj na pamet ne vem, ampak vem, da je nekaj 5-6 filmov, no, na to tematiko. Šteka se, da je evropska produkcija, štekaš, da je pač se mi zdi, da si znamo, no, predstavljati. Ampak bi bilo mogoče zapogledati, zato ker je mogoče en mal drug pogled na ta žanr, no, da ni vse ful kvalitetno pa super narejen, ampak da imaš tudi to. Ker je, mislim, čist legit režiser in vse ok, no, ne me zdaj narobe zastop, da disam to stvar ali pa kaj, no. Ne, absolutno super. Še ena stvar, ki jo morate pogledati, še kaj bo omenili, jaz seveda nismo kaj dosti omenjali, Let denara teke ma in, ne? To mislim, da je še kar pomembna stvar. Imate seveda tudi, to je film od Alfredsona, v slovenščini je dobo glup naslov Vampirska ljubezen, ki ti pove, dobesedno pove ti, kaj je v filmu, ker ni tok dober. Imate potem seveda Reevesovo ameriško predalavo, zdaj imate še serijo po tem filmu, tako da imate kar velik štofa, lahko to gledate. Jaz bi rekel samo, da je še knjiga. Pa še knjiga, hvala Igor, seveda, v osnovi pa gre za knjigo. Ja. In knjiga ima ful več zgodbe kot film. Film se osredotoča pač na sedanjost, tam imaš pa še predzgodbo, kak je tale vampirka nastala in je very fucking disturbing in ful bolj kot vse ostalo, kaj je v filmu, ki je res, res dobro posnet. In, no, tudi Reevesova verzija ni slaba, ampak s Chloe Grace, ampak švedska še bolj. Jo, zdaj sem se spomnila, to sem pa pozabila. Veš, ko si nisem zapisala, tako si Aljoša piše. Zdaj, če smo pri... Ne, to sem zdaj malo s tem vprašanjem, sem vas mal vas presenetil, ampak še kaj si hotel ti napovedati? Jaz sem dober, preden Igor dokonča. Ena od mojih ljubših knjig iz otroštva je pa od Bogdana Novaka in je Zaljubljeni vampir. Zaljubljeni vampir. Ja, to knjigo sem po moje prebrala, mislim, 7-krat po moje. To se mi pa zdi, da je tako potrebno, da je prebrati to, no, ker je res je super knjiga, ja. Tako da se strinjam. No. Tudi Vampirja z Gorjancev, no, če smo že tam, se tudi splača še kdaj pogledati, prebrati. Ampak, če se vrnem k temi današnjega epizode, ki so seksi vampiri, Only Lovers Left Alive, Jima Jarmusha, Tilda in Hiddleston in John Hurt, in to je definitivno poleg intervjuja z vampirjem, po mojem, najbolj seksi vampirski film, erotičen, da tako rečem, ne? Ker vse one lesbian vampire killers ali pa stvari, ki so basically porn, so, bi rekel, manj erotične kot ta dva filma. Ne? Potem pa še tale Byzantium, ki sem ga prej omenil, je definitivno vredno gledati. Neil Jordan ga je režiral in je zelo, imaš tudi zelo pomemben odnos v tem filmu je med materjo in hčerko, pri čemer sta dejansko mati in hči, pa mati potem, ki postane vampirka, še svojo hčerko naredi vampirko, zato ker umira za tuberkulozo ali karkoli in jo spremeni za to, da jo reši, ampak je spet mislim, da je najstnica, ampak je ujeta v telesu in je tudi to pomemben element zgodbe, samo ga pa pelje v čist drugo smer in
pa tudi je to zgodovinski pogled, nesmrtnosti, pa to tako, da je zelo, zelo lep film in tudi ful priporočam. Super, Mito. Ja, jaz bom še pa rekel, ne vem, smo ga zdaj že omenili, malo sem nekaj bravzal, tale od Jarmusha, Only Lovers. Rekel Igor. Tole, ja, hvala. Pa še The Lost Boys. The Lost Boys. 87, ki je pa taka grozljivka komedija, varianta bolj high school. Najstniška, ja. Ja, taka to. Pa Kiefer ima. Kiefer je Tako. noter. Ja, torej, ker niso mogli Slaterja dobiti, so Kieferja dali. Ja. Fright Night je tudi varianta, imaš tudi remake z Aljoševim najljubšim Dr. Whojem, kjer ima, tam ima pa ta Lieutenant, ima Bundesliga frizuro. Čop nosi, pod spredi ima kratke. Aha, Vsekakor mu oben izredno praktiš, paše. hintererotiš. Okay. Ja, in pol pač to pomeni, da gremo v eno rubriko, ki se imenuje Kaj gledamo, beremo, špilamo, poslušamo, in to je tudi zadnji, zdaj, ker je zadnja epizoda meseca Krvosesev, je to tudi za vse tiste, ki vas je skrbelo, zadnja epizoda, v katerem ne bo Star Trek kotička. Posebej naslednjič, ko delamo Star Wars, bo gotovo Star Trek kotiček. Ja, imam, že zdaj imam. In gremo si kratka na Kaj gledamo, beremo, špilamo, poslušamo, in prva je, kot se spodobi in je pravično. Tina, kaj si gledala, brala, špilala in poslušala v zadnjih nekaj dneh oziroma tednih, mesecih? Res, kako v zadnjih dneh? Ne, hecam te pač. V zadnjih časih, da priporočaš našim poslušalcem. No, to je tako malo, ja, v zadnjih dneh. Človek bi se pol vprašal, če vi sploh kaj delate. Seveda, eni delamo. Ne vem kdo, kdo od zihar. Ja, v zadnjem času pogledala sem Krono, ta zadnjo 5. sezono. Super je. Mal mi je sicer mogoče preveč osredotočena zgolj na Diano, glede na to, da pač vemo, da v unmu cajtu se je mrzkera ne toliko flattering stvar dogajala tudi, kar se Britanije tiče, ampak super. Ful fino odigrajo, tako, mal čustev dobiš do Charlesa. Okay. Tako da to je to, pač poglejte, to meni je bila super. Pol Andorja itak, ne bom, boste isto tle, ne bom neki, ampak pač če mislijo še delati Star Warse, dajte imeti Andorja za nek mušter in se pač tega držite. Absolutno. Ja, prasci. Pol sem pogledala en zelo kratek dokumentarc na Netflixu Beyond Men and Masculinity. Okay. Tako zelo je, tako če pričakuješ nek ful poglobljen uvid v to, kar je, ne vem, zadnja desetletja oziroma stoletja patriarhat naredil ne samo nam, ampak tudi moškim. Tako na hitro riše v bistvu vso čustveno prtljago, ki pač pride s tem. Okay. Taka lušna je pa, meni se zdi, da nemška zadeva. No super, končno smo tudi mi enkrat žrtve, lepo. Ja, ne, sej je smešno, ampak ja, dejansko resno. Ne, absolutno so tudi seveda moški žrtve. Z eno tako čist simpel zgodbo se začne dokumentarc in v bistvu ta psiholog je recimo nek narator zadeve, v bistvu pove en dogodek, ki se mu je zgodil, ko je šel gledat tekmo, ne vem, a fuzbala, nima veze, tekmo, ki je njegov sin igral v šoli. In je v spodi videl očeta, ki se je non-stop drl na otroka, ki mu ni šlo dobro, ki je, ne vem, spušil gol tisto in se je drl in mu govoril, da je nesposoben in mal v joku, napol v joku je po premoru prišel do tribune, kjer je bila njegova mami in se je usedel zraven, pa to govorimo o 8-9 let starem otroku, usedel zraven mami in mami ga je sem tako z ramo hotla pareti pa potolašti in tam jo je udaril. Čofno jo je. In v bistvu to je nekako ta pač začeten štart, skozi katerega v bistvu on proba povedati tudi neke te vzorce,
ki so jih v bistvu že dečki naučeni, kako se čustvuje oziroma kako se ne čustvuje in tako naprej. Super. Taka čist, je pa zelo popreproščeno. No, ni. Ja. Netflix. Ja, Netflix pač. Tatam. Par delov Inside Joba sem tudi pogledala, je animirana serija. Ma v bistvu taka čist dobra premisa je v bistvu če so vse teorije zarote resnične. In imaš v bistvu ti nek program, kjer ljudje delajo in imajo pač šihte in morajo skrbeti, da je pač folk šipol, da pač ne vejo, da je to res, da smo mi predsednika zamenjali z robotom in da to ni predsednik in valjda lizard people. Okay, ja. Ja, luštna zadeva. Ja, to je to. No. Še en dokumentarc. Berem oziroma se prebijam skozi znanstveno-fantastični roman od Le Guinove Always Coming Home. Okay. Čudovita zadeva je pa nek tak v bistvu zelo dodelan vpogled v skupnost, ki nekako živi postapokaliptično na območju Severne Kalifornije, ki je v prihodnosti ne zaradi nekih vojn ali pa tako, ampak zgolj zaradi neizbežnih naravnih procesov se je zgodilo, da je sem par zadev še nad gladino. In imaš v bistvu tukaj cash kot KESH, so te ljudje, ki naseljujejo. In v bistvu, mislim, čisto je noro, kva v bistvu Le Guinova tukaj noter v ta roman upelje. To je en tak celosten pregled tega sveta pa ljudi. V bistvu se izmenjujejo noter zgodbe tega ljudstva, teh ljudi, pravljice, poezija, ful velike poezije, kakšno so imeli, zemljevidi, tako zelo antropološki vpogled v to. No. In se mi zdi res izjemno delo, ko v bistvu še kar težko verjamem, no, da se toliko slabo Aljoša Le Guinovo prevaja. Shots fired! Ja. Hvala Boga, to delam. Zdi se mi en tak, mogoče to je Silmarillion na polici Silmarilliona. No? Super. Je pa tako gosto branje, je počas mi gre. No? Koliko je pa debelo? Precej. Ja, precej, ja. Cool. Ja, tudi zanimivo. Vse vidim, ko bere, ta font je tak challenging. Oni kar šparajo na papirju. To je ekološko zavedni, ali kako bi tem človeku. Hvala ti, na to je bilo to. Jaz mislim, da sporočala tudi, da si že v 3. knjigi Iskanja izgubljenega časa. Vidim, da ne, sem pa danes poslušala. Kaj poslušala? Kaj si poslušala? Danes sem poslušala en zelo fin... Meni se zdi, čakaj, da se ne bom zmotila, kjer podcast je bil, po moje bila Intelekta, uvod v Prusta. Ja, bil je nekje na Radio Slovenija, ampak mislim, da prav v Intelektu. Ja, danes sem poslušala in mi je bilo tako, zanimivo mi je bilo poslušati, ker so mal večji opogled tudi naš prevod, v slovenski prevod, ker nisem vedela, da je toliko visoko cenjen. V smislu... da zagrabš esenco vsega in pač to, no. Ja, mislim, Radojki Vrančič je seveda poimenovana nagrada za mlade prevajalce, kar je pač najbolj se ceni pa pri njej ravno ta prevod Prusta. Ja, ko v bistvu so govorili o tem, kak je ona, zato ker recimo da neka ta slovenska aristokracija, da je pač ona bila in da je v bistvu lih zaradi tega lahko pač tudi ta upogled v to. Ta enui. Tako. Če malo zaokrožimo, ok, super. A na kalih pač nek proletarc ne more prevajati Prusta. Ja, mogoče res ne, ja. Dobro. Vidim, da nas zvaraš z drugimi podcasti, ampak ne ti bo. Igor, ti si na vrsti.
Jaz sem bil v kinu in sem gledal odličen film, Super. Ki se imenuje Menu. The Menu. In je žanrsko klasificiran načeloma kot grozljivka, ampak je bolj tak Midsommar vibe, samo malo manj creepy, pa malo bolj našponano. In sicer ducat izbrancev gre na večerjo v ekskluzivno restauracijo, ki je edina pač stvar na otoku. Tako da se pripelješ tja z eno ladjo, ki pripelje 12 ljudi na večerjo vsak dan, in potem je tam cela falanga kuharjev na čelu z najslavnejšim šefom tega časa, ki posebej za njih pripravi spektakularno večerjo. In shit gets creepy. Anya Taylor-Joy pa Nicholas Hoult igrata, sta dva izmed gostov. Ray Fine je šef in mislim, da prvič, on zna ful vredo igrati zlobca, obvesli. Ampak malo tukaj ima tega Merlakenstein vibe, ko je tak malo blag, ampak tako vidiš eno zlobo od zadaj, ko razlaga stvari, samo pač nosma. Aha, ok. In pol pač vsaka jed ima neko zgodbo zadaj, ne? In pol najprej je vsaka jed pove zgodbo. Ne? Ni samo, da to jed sem naredil takrat, pa takrat, tako je pač večina receptov, ki jih najdeš online, ampak je, da kaj tu predstavlja in je res lepo pelješ storijo, ful vredu imaš ta na en zelo basic način ta nek class struggle in to, da je pomembno, da imaš rad to, kar počneš in ne samo, da si dober v tem, kar počneš in tak dalje. Ful vredo odpelje storijo, ful je dobro. Kar se tiče pa te grozljivke groze, so par stvari te šokira vmes, je nekaj krvi pa to, ni pa zdaj, da boš imel travme in ne boš mogel spati, ampak jaz sem se dejansko več režal kot bil neki zdaj prestrašen. Dost smešno je. Spodbuja apetit. Ja. Zabija, okay. In moram reči, pri vseh teh jedeh jaz sem skrajno užival v moji porciji kokic in Coca-Cole in priporočam tudi drugim. Tudi načasi mislim, da se vredo priležejo. Okay. Lepo, hvala še za meni Cineplexa. Igor, nadaljuj, kaj si še nekaj si v kinu? Guardians sem gledal, Guardians of the Galaxy Holiday Special, ki je na Disneyju, to je super. Mislim, zdaj sem že videl so naslovi, da je Marvel fatigue premagan in res, mislim, vse to, kar je bilo narobe z Black Pantherjem, je tu prav. Ful je vredu, lušna zadeva. Posebej pa razveseljivo dejstvo, da je to James Gunnov zadnji projekt, oziroma predzadnji projekt za Marvel. Ja. In da bo zdaj DC očitno postal fan. Ampak lušno je, zabavno je, Kevin Bacon je not. Ja. Ne moreš rešiti, če imaš to od Kevina Bacona. Mantis pa Drax sta perfect pair-up in njune božične lumparije so. Je pa zelo otroško. Ja. Pa ni otročje, tako Lego. Ne otročje, ampak tako otroško. Ja, zato ker Mantis pa Drax sta basically children. No. Ja, to je res. Ja, dost bolj kot Rocket Raccoon ali pa Groot. Ja. Mislim, tako je, v bistvu je noterno metalno, kar nekaj komadov, tako je tako zelo božično, no. Vse je special, ja, tako da točno z naslovom imaš kaj je. Pogledal sem Andor, tako vsi ostali, in bomo o tem kaj več naslednjič, pa gledam Beli Lotus drugo sezono in zdaj že več kot pol sezone mimo, mislim, da je to dejansko še boljš kot prva, tako da če ste fani tega in priporočam. Aubrey Plaza je not, kar je vedno bonus, dogaja se na Siciliji. Kar je tudi bonus. Ja, res je dobro zastavljeno, dobro gradi. Pa spet imaš tak, ne, da čist na začetku prvega dela veš, da bo nekdo umrl. Ne? In kar je bilo isto že v prvi sezoni. Ne? In tukaj zdaj pač zdaj ugotavljaš kdo. In nisi, tako kot tam, očitno vse do konca nič bliže temu. Ne? Ampak je v redu. Pa zelo tak imaš tudi, tak ne vem, eni ljudje so stari ali pa betežni ali pa imajo neko bolezen in pol zdaj, ali bo on, ne, pa tak ne veš. Clever. Pa
še hitro rečem, prebral sem še eno knjigo. Zdaj na sejmu sem kupil en kup knjig, ki jih še berem, ampak sem pa še prebral eno odprej, in sicer Young Adult DC Icon serijo o Harley Quinn. In je super, ker je Harley Quinn je na faksu in je v bistvu počasi postaja insane. Oziroma je divja, pa ima pač en girl gang, s katerim... Študij filozofija je tumačil. Ne, ni ona nekak zdravnica. Ne? Psihologija pa to. Se spravlja na... ampak se spravijo na tipe, na šovinizem in na tipe, ki pač so zlorabljajo ženske ali karkoli, ampak je vmes krasno prikazan grooming, kak en profesor njo hvali in točno ve, kaj treba reči, zato da potem, ko ima dlan na njenem stegnu, se njej čist nič ne zdi čudno, da je tam in tak dalje. Tako da to je super prikazano in pač dost cool roman, tako cela tale DC Icon serija. Super. Hvala, Igor. Mito, si ti kaj pogledal vmes? Večino tega, kar je Tina, Sonsta, dokumentarec o moških, meni je moja predlaga čisto. Joke. Ja. Pa je to. Ne, mislim, da nič drugega. Moram priznati, da me svetovno prvenstvo v nogometu kar okupira. Okay. Tudi jaz nisem uspel noč pogledati, da mes je bil knjižni sejem, druge stvari so bile. Tako da ljudje in ljudine, če boste verjeli ali ne, jaz sem bolj vuni, ki ne verjamemo. To je bila že naša 139. epizoda. Poslušali ste podcast, ki se oglaša na Mailbot, podcast za serije, filme, risanke, špile in knjige vseh žanrov od F do Z, ki ga gosti mreža Aparatus. Z vami smo bili Tina Levinja Dobrajc, Igor, potem pač hodiš v srednjo šolo Harp, Mito, priročnik za morilce Gegič in Aljoša, francoski eksistencialist, Parlamo. Tole epizodo smo znova posneli v našem glavnem štabu v kinogledališču Bežigrad. Najdete ga, kot ime pove, v Bežigradu v Ljubljani, v njem pa za jest, za pit in zvečer še dobre filme. Od časa pa do časa pa lahko naletite tudi na kakšnega premraženega, prestrašenega agenta, ki kje v kotu čaka, da bo kdo pred njega spet postavil mikrofon. Če vam je bilo všeč, kar ste danes slišali, delite, všečkajte naš podcast, naročite se nanj preko vaše najljubše aplikacije oziroma ponudnika podcastov, dajte nam kakšno oceno na Apple Podcast ali Spotifyju, spremljajte platformo Aparatus z odličnim izborom podcastov za vsakega in če si želite nesmrtnosti, obstajajo precej lažji načini, kako to doseči. Lahko na primer 23. decembra pridete na snemanje božičnega speciala v živo v kinoteko in potem se bo vaš smeh ali tudi zgražanje, tudi to dovolimo, slišali na posnetku, ki ga bomo objavili na podcastu Bot za celo večnost in še dlje. In tudi vaš glas se ne bo nikoli postaral ali mutiral, če še niste. Na Twitterju nas najdete kot @podcastobot, na Facebooku in Instagramu kot podcast skajemo bot brez pikicu mes, sicer pa najdete vse pomembne povezave tudi v drevesu povezav oziroma na Linktreeju, ki ga najdete na dnu objave. Vabimo vas tudi na naš Discord server, kjer lahko klepetamo o vsem tekočih epizodah, o tem, kaj žanrskega konzumiramo ali bodemo konzumirali, sprotnih kratkih recenzijah in še marsičem. Na družabna omrežja še vedno tudi delimo rajce, reperkolce, novice, sveta žanra in druge zanimivosti in tja lahko smerite vse vprašanja, pripombe, komentarje, razprave o okusu krvi glodavcev v primerjavi s krvjo sesalcev, predloge, kaj bi za vas pogledali naslednjič. Tole je bila že 139. epizoda. Dragi obodževalci in obodževalke, naslednja epizoda bo na porednem razporedu in na vrsti čez 14 dni, ne pa bomo govorili o seriji Andor. Se slišimo takrat. Hvala vam za vašo pozornost. Ta njama. Jaz bi bil najboljši vampir tle. Ti bi bil. Jaz se že prav vidim, to neko temo, žareče oči pa. No offense, sem malo gej v stricu. A lahko vrat pa malo? Ti bi bil res hit v Tiffany, ne? Hrane mi ne bi zmanjkalo. Ne bi bil sugar daddy, bi bil vamp daddy.